Niti enega števa. 1500 metrov višinski režim. Čist, ki je ostalo, prideš lega, misliš, te bo zapel. Obo, kar ob stegen den kot boja. Sam njen tisni. Tisni. Nekako imamo še elektrarno, imamo še tiste... Tako pa spušajo vodo, kaj dvoj? Tako pa sve. Nek morjo. Po tjamba, vredno, po pan. Nek morjo. Negač bo... Tole, tole čisto razkras pa tole. Razkras pa ne, ja. Kaj dvoj kaj priteče, ne poj? Ja, ker to je struga tudi suha. Tudi smo se rad probali, tudi se na to, daj še to malo mi obrne. A bom to sredno. No, dajte sredno vokar. A može glas? A? Ja. Vitko, gde moje povej? Ko na moj? Tis teden, ko smo bili gor. A sem jaz kaj daj smrčil? Vej, dite jaz vem, jaz manj paket skup spolaj tukaj, no? No. Si ti prej zaspal? Pa kva je bilo? Jaz smo padal, ne, da veš, gor gori smo skup spolaj, smo padal. No, vse to to, pa pa ne veš,
Če ne bi jedan drug čup, bi mogo poduk na tu jezik. Z njegovega fora pa pri. A bi ti još špageti zelo jedo? God. Ne bi mu prikljeno. Že pazim, jel? Može pozabiti. Ну, здесь, ладно. Чай, чай.